Pozdravljeni ljubitelji dekopaž, vintage in servetne tehnike. Danes bi rada z vami delila nekaj posebnega. Iz spletne trgovine Temu sem prijela tale paket. Z vami bi ga rada skupaj odprla, da pogledamo, kakšne čudovite materiale sem prijela. To ni sponzorirana objava, te izdelke sem plačala sama s svojim denarjem. Na paket sem pa od dneva naročila pa do danes čakala 8 dni, tako da sem ga prijela zelo hitro. Vedno je razburljivo prijeti takšen paket, ko veš, da so notri umetniški materiali, s katerimi potem lahko ustvarjaš. Ker gremo ga odpreti, pa si pogledati, kaj je notri. Super, se že veselim. Začela bom z odpiranjem papirjev in tudi vsakega posebej pokomentirala. Ti papirji so vsi velikosti 21x14 cm. No, zdaj bom pa enega po enega predstavila, potipala, kakšen material je. To je 8 kosov različnih motivov reliefnega A5 izrezanega papirja, ki se razreže in pride potem 16 kosov. V glavnem zelo lepe barve, take umirjene. V bistvu je izdelek takšen, kot sem pričakovala. Tukaj imamo 10 kosov retro cvetlične čipke. Ravno tako se razpolovi in potem dobimo 20 kosov. Gre za ročno izdelan papir iz recikliranega materiala. Zaključek je akvarel. So pa zelo taki lepi barvni odtenki. Zdaj vidimo še 8 kosov starega časopisnega papirja za ustvarjanje planerjev, voščilnic in tako naprej. Pogledamo še te motive. 16 listov z glasbeno noto, vrtnicami. Poglejte, kako so prekrasni, čudoviti motivi. Vsak drugačen. 16 jih je. Poglejte to baljetko. Zdaj imam pa še en tak komplet. 36 kosov. Komplet 12 različnih motivov. Če ne, pa je to iz recikliranega materiala in ni nobenega premaza. Edino, kar mogoče bi lahko bile barve same malo bolj živahnejše. Sama grafika pa zelo lepa. Za podlago, za ustvarjanje čudovito bo. Zdaj gremo na manjše velikosti. Tlene bi bilo 100 kosov enega tazga zelo lahkega retro papirja. Lepi dizajni, odličen izbor velikosti. Papir sam je zelo take dobre kakovosti. To je 15 kosov scrapbook papirja. Poglejte, kako je lepo obrobljen, odrezan. To bom pa zagotovo še naročila. Mogoče je edino malo manjše, kakor sem pričakovala. Če ne pa lejte, kakšni motivi. Tako to dva enaka. Zdaj imamo pa še 50 kosov vintage nalepk. To so vodoodporne nalepke. So različnih velikosti, različne oblike. Zelo so mi všeč. To je 10 kosov izrezanih čipk, premjera 10 cm. Te vintage čipke so idealne za ustvarjanje. Zelo lepi dizajni, nežne barve, lepo izdelano, brez napake. Zelo lično. Zdaj pa pokažem še 10 retro izrezov. Poglejte, kako je to natančno narejeno. In to so vse cvetlični motivi. V paketu sem naročila še 4 vodoodporne nalepke. So pa čudovite barve. So samolepilne in so primerne za steklene kozarce. Pri proizvajalcu imate tudi PDF navodila za uporabo.
tako da je ves postopek napisan. Tukaj sem še različne trakove. To je en tak pisemski trak. Je samolepilni. Dolžina traku je 3 metre. To je pa 5 centimetrov. Odlična tiskalna tehnika, zelo lepa pisava. Različni format vam pa omogoča, da dolžino traku prilagodimo. To je vintage trak, kozek trak, retro starinski slog. Enostavno je za uporabo in trak je samolepilni. Tukaj je 300 nalepk iz retro papirja. To so take simpatične samolepilne nalepke. Uporabimo jih lahko v kuhinji, za napise. Pol jih lahko imamo tudi za kakšne darilne oznake, za novo leto. Tako tudi take lepe oblike so. Cena je bila €1,73, tako da je to odlična vrednost za denar. S papirjem smo končali, zdaj pa gremo na kovino. Najprej bomo pogledali 30 gramov vintage ključkov, različnih oblik, različnih barv. Ne bi pa bili težki 30 gramov in če so pač ključi večji, potem jih dobiš samo 8. Prebrala sem, da eni so jih dobili 8, eni so jih dobili 12, jaz sem jih dobila 11. Vendar pa bi rekla tako, da je fotografija pri nakupu mogoče malo zavajajoča, ker tam imaš, ne vem, 20-30 ključkov na sliki, ampak ok, cena je ugodna in jaz sem zelo zadovoljna, čudoviti so, res so prekrasni, vse ste videli. Tako, prejela sem tudi 12 kosov kovinskih okrasnih vogalčkov za knjige oziroma zvezke, za vogale niz, umar. Odlično popestri tudi okrasne škatle. So taki zelo tanki, ampak še vedno v redu. Dajo občutek prijetnega dotika. Dobite jih pa v različni barvi, se pravi bron, potem imajo pa še zlato, srebro. Ta kovina se tudi rahlo upogiba, tako da gre lahko tudi na kakšne ovalne predmete. Zelo lep izdelek, v bistvu lepši, kot sem si ga predstavljala, da bom dobila. Dobila sem tudi 50 gramov starinskih kovinskih trobov. Lahko je za izdelavo nakita. Jaz sem se pa bolj zamislila za kakšen scrapbooking. Je zelo taka trda kovina. Zdaj bomo pa še preverili, če teža ustreza. Celo malo več, 51 gramov mi kaže. Tle notri se pa skrivajo taki podstavki. Takšna koristna dekoracija. Zelo močna kovina. Tako. Prijela sem pa še eno stvar in to je zložljiva fotografska škatla. V bistvu jo lahko nesete v torbi. Tu so takšna navodila, kako se sestavi. 6 barvnih podlag. Tukaj imate ta upravljavec. Ta podlaga je lepo oblikovana. Za vse to sem plačala 55 €. Zelo ugodno, ogromno papirjev, čudovitih papirjev, nalepke, kovinski dodatki, čipke. Sem imela malo pomisleke, da ne bojo kvalitetne stvari prišle. Zdaj vam bom pa pokazala tudi, kaj približno sem si zamislila.
Tukaj, na primer, sem uporabila podobne materijale. Upam, da ste uživali v tem unboxing videu, da ste izvedeli tudi kaj novega, da se boste tudi vi mogoče lažje odločili, če ste kaj razmišljali o nakupu. Res priporočam, ker izdelki so kvalitetni, lepi, takšni, kakor smo jih videli na slikah. Opisi so tudi dovolj jasni. To bi bilo za danes tudi vse. Hvala za vašo pozornost. Jaz bom šla ustvarjati in se veselim naslednjih dogodivščin.